Kasper Jaka, začenja se nove kvalifikacije. Kako sami gledate na to kot neko priložnost, veliko motivacijo? Mislim, da to je ena velika priložnost za nas vse. Imamo en skupni cilj in motivacija je tu, da ga tudi uresničimo. Najprej Kazahstan, dolgo potovanje, umetna trava, kako se boste s tem spopadli? Ja, mislim, da malo preveč vsi o tem govorimo, nekak, normalno, da se moramo na to privaditi, tudi bomo naredili vse, da se in na koncu to ne sme vplivati na rezultat. Torej ne bežite od vloge favorita? Ne. Kako ste vi? Forma je prava? Ja, forma je prava, počutim se zelo dobro. Verjamem, da vam tudi to pokazal za eno reprezentanci, da pomagam za dober rezultat. Boste s predstavo v San Marinu Kazahstanu prepričali tudi gledalce za večjo udeležbo, potem na domači tekmi v Stožice? Ja, jaz verjamem, da bomo. Tudi s prejšnjimi predstavami smo, da malo zanetimo to iskrico še bolj in da nas prijajo spodbujati, pa tudi če je San Marino. Torej, začetek 6 točk na črtu? Mislim, da mora biti to cilj. Normalno, da je veliko okoliščin različnih, ampak vse bomo naredili, da dobimo 6 pik. Peter, začenjajo se nove kvalifikacije. Kakšna so pričakovanja oziroma motiva verjetno ne bi smelo manjkati? Ja, motiva zihar ne bo manjkalo, ampak kot vsi vemo, v kvalifikacijah je najbolj pomembno, kako štartaš v prvi tekmi in mislim, da proti težkemu nasprotniku, kot je Kazahstan, zihar ne bo lahko, ampak bomo dali vse od sebe, da bomo odprli te kvalifikacije z zmago, kar bi bilo zelo pomembno za nas, ker potem igramo doma proti San Marinu, pred našimi navijači in lahko naredimo velike stvari že v začetku teh kvalifikacij. Kako fanti gledate na te kvalifikacije? To je neke vrste priložnost generacije? Ja, jaz mislim, da je to velika priložnost za vse nas, tudi zato, ker v zadnjem obdobju pokazujemo dobre rezultate, dobre igre, smo res ena dobra klapa, kot bi se lahko reklo, dihamo en za drugega. Res pa je, da je že nekaj časa minilo od zadnjega zbora in da lahko jaz rečem zase in tudi z ostalimi, ki se pogovarjamo, smo komaj čakali ta zbor, da začnemo pač tam, kjer smo končali. Če pogledamo proti prvi tekmi Kazahstan, najprej dolgo gostovanje, potem še umetna trava, so to neke težave, ki pa boste zdali premostiti? Ja, lahko rečemo, da mogoče domačin ima malo prednosti, kar se tiče igrišča in seveda dolgega potovanja, ampak to lahko rečemo, da je neka alibi in da mi ne smemo razmišljati o temu. Res je, da je površina drugačna, ampak se bomo mogli pač prilagoditi na vse pogoje, tako da bomo mogli dati pač vse od sebe in ne smemo razmišljati o terenu, o težkem potovanju. Ko pridemo tja, moramo biti fokusirani samo na nas, na našo igro in da naredimo vse, da bomo tekmo zmagali. Skupaj za en cilj. Kvalifikacije za Euro 2024 Slovenija San Marino. Nedelja 26. marec ob 18. v Stožicah. Srce bije za Slovenijo.